1500 še ostalo, to je še za malo potovanja, če date na pol, Sebastian, prišel boš vsaj do Dunaja. Do Dunaja pa spiš tam lahko, recimo. Zdaj pa ti zbere, no. Kar je, je. Kar je, je. Ja, najhujše je od blizu, tako že mimo. Tada. Slabo ne more biti. Da, samo še na boljš gre. Dajva enko. Zvezda, ki je stara toliko kot Sonja, isti letnik. Liv Tyler. 15 sekund časa, koliko je stara Liv Tyler. Zdaj mi je kristalno jasno, zato šlo ve... Od ta starega Tylerja včerka, ne. Ma, daj ima da reč 42. Ja? Ma ja, kaj? Joj. Ja, prav. Ja, prav. Samo njegova včerka, da je že 42. Ja, ne vem. Kaj ti jaz vem? Kaj ti jaz vem? Za foro bi rekel 42. Za foro bi rekel 42. V redu. Za foro bi rekel 42. Dobra fora. Ena fora za Jurija, pa pol, pa gremo. Ja, ja, ja. Ne vem, okej, lej. Ajde za foro. 42. Ma ja, ajde. Ajde. Kaj ćemo zdaj? Kaj ćemo? Kaj mar je šel? Bk? Ne greš štrek. Tako, evo. Sonja je po vajnem četrtem in zadnjem mnenju stara 42 let. Za 1500 evrov. Sonja, a ste stari 42 let, da ali ne? Ne. Ja. No, zdaj pa da vidimo, če je štiri. Dobar začetek, slab konec. O, Sonja, no, pa koliko ste stari? 45. Zabavati. Pa dobro, kje najdete? Pa kje res? Jezus, v Sloveniji je nek dober zrak diha. Ja, ja, to je to. Sonja, najlepša hvala. Upam, da ste se imela dober. Super je bilo. Ful je bilo fajn. Ja, res. Fajn je bilo.